Spoštovane gledalke, cenjeni gledalci, pozdrav in dobrodošlico želim v oddaji Detektor. Tokratni gost oddaje je naš znanec, sokrajan, Korošec, prijatelj, ki vrši izredno pomembno in odgovorno poslanstvo na področju civilne zaščite v Republiki Slovenije. Naš gost je Branko Dervodel. Lep pozdrav našemu gostu. Lep pozdrav tudi vam, vašim gledalkam in gledalcem. Branko Dervodel je namestnik generalnega direktorja uprave Republike Slovenije za zaščito in reševanje. To je izredno zahtevna in odgovorna funkcija, zahteva takojšen in stalen odziv od človeka, ki to zaseda takšno delovno mesto. Reševanje in rešitve pa morajo biti tudi takrat v nemogočih situacijah. Tako rekoč stalna, neprekinjena pripravljenost je potrebna, ki zahteva odziv in ukrepanje v vsakem času in vseh razmerah. Skratka, veliko kompleksna in odgovorna funkcija in področje. 1. marec je dan civilne zaščite, pa bi morda uvodoma postavil vprašanje, to je običajno v takšnih dnevih, teh priložnostih, se daje neke posebne obeležja, z kakšnimi svečanostmi se upozori na ta dan, pa eventualno tudi nagradijo tisti najbolj zaslužni z kakšnimi priznanji, zahvalami. Kako tokrat letos ob tem prazniku ali pa dnevu civilne zaščite načrtujete te aktivnosti? Ja, res je, v Sloveniji praznujemo 1. marec kot dan civilne zaščite, praznujejo ga tudi nekatere druge države in ta dan ima večkratni pomen. Kot ste sam omenil, res se spomnimo tistih najbolj zaslužnih, tistih, ki so v enem preteklem letu imeli zasluge za različne stvari, se spomnimo na njih in jih nagradimo ustrezno. Nekdo bo prejel tudi kipec za življenjsko delo, to je najvišje priznanje in najvišja nagrada na področju civilne zaščite v Republiki Sloveniji. Je pa res, da ima tudi drugačen pomen ta 1. marec. To je en dan, ko se spomnimo vseh pripadnikov civilne zaščite, vseh struktur za zaščito reševanja, pomoč od gasilcev, gorskih reševalcev, jamarjev, kinologov, preko vseh ostalih. Na drugi strani opozorimo prebivalce, da ta sistem obstaja, da seveda spomnimo tudi na naravne nesreče, ki se nam lahko zgodijo in se nam vedno znova dogajajo. Skratka, zbudimo to zavest, kajti bolj ali manj vsi vemo, da je zgodovinski spomin ljudi je zelo kratek. Tudi kadar se nam zgodijo največje nesreče, smo prvi, drugi, tretji dan, mogoče še na prvih straneh časopisov, pa ta vnema pojenja in ljudje dokaj hitro pozabijo na vse skupaj. Skratka, ta 1. marec izkoristimo tudi za promocijo našega dela. Da je civilna zaščita v bistvu področje, ki prisega, ki ni, bi rekel, okleščeno v neke regionalne ali občinske ali državne meje, kaže tudi, bi rekel, tale zadnji dogodek ali pa s tem se tudi na nek način opozarja o teh, kjer je bilo zaslediti, da ste v mesecu februarju bil na inauguraciji Evropskega nabora zdravstvenih ekip. Pa bi morda kaj na to temo predstavil, zadeve, kakšen je bil namen, kaj se je na tej inauguraciji pravzaprav, bi rekel, dogodilo. Ja, res je to, kar ste omenil. Najprej, da ena država, sploh pa taka mala država, kot je naša, ne more ostati sama in samo zadostna ob velikih naravnih nesrečah. To se nam je že večkrat pokazalo, predvsem pojavo žleda na začetku leta 2014, ko so nam pomagale številne druge države, ampak o tem mogoče kaj kasneje. Inauguracija, o kateri ste govorili, je bila ena, bi rekel, prireditev na sedežu Evropske komisije, kjer so bile predstavljene te medicinske enote, sestava njihova, predstavljeno njihovo delovanje, njihova funkcija pravzaprav in te enote so se začele ustvarjati iz enega praktičnega razloga in sicer zaradi te krize z ebolo v Afriki, ko je Evropska
komisija oziroma Evropska unija kot taka poskušala na vse načine čim bolj pomagati in so se potem rodile ideje predvsem v Nemčiji in Franciji o teh enotah, ki so sposobne svojo strukturo, ki vsebuje zdravnike, drugo osebje, logistično podporo, predvsem module za prevoz ljudi, se pravi posebej prirejene medivak avione in podobne stvari, ogromno denarja je bilo vloženo in zdaj so bile te strukture pač na tej inauguraciji tudi uradno predstavljene. Seveda v prisotnosti visokih gostov, nemškega, francoskega zunanjega ministra, komisarja za zdravstvo, našega komisarja za področje civilne zaščite in drugih visokih funkcionarjev iz držav. No, s tem je na nek način tudi na neki mednarodni ravni, bi rekel, dana potrditev o izrednem pomenu civilne zaščite. Ja. Pa bi morda ob tem še, rekel, tu je bilo zaslediti, da Slovenija prijavila kot nišno zmogljivost jamorsko reševalno enoto. Mislim, pa bi morda, res je, morda to pojasnil, zakaj je ravno jamarsko pa. Mogoče najprej par besed samo o evropskem mehanizmu civilne zaščite. Ta je nastal razmeroma pozno v letu 2002, ampak v tem času se je silno razvil in je, če gledamo število intervencij na začetku, pa število intervencij zdaj intervenira namreč po celem svetu s svojimi enotami, je ta razlika ogromna. Moram pa reči to, da je področje civilne zaščite, tako imenovana tretjo stebrna aktivnost, kar pomeni, da so države na tem svojem področju suverene, se pravi, vsaka država ima sistem po svoje postavljene, komisija skrbi pa za neko koordinacijo tega. In države prispevajo v nabor sil, s katerimi razpolaga Evropska komisija, vsaka po svoji moči pač določene enote, ki jim tule rečemo moduli, to so enote, ki so sposobne v najkrajšem času napotitve tudi širom po svetu. No, v zadnjem času se je vzpostavil takozvani voluntary pool oziroma na prostovoljni nabor sil, kamer države ponudijo svoje enote, ki pa morajo biti v najkrajšem možnem času pripravljene napotitve v tujino in v Sloveniji, ko smo razmišljali kot relativno mala država, v primeri seveda z velikimi evropskimi državami, kaj bi lahko prispevali pomembno k temu pulu, smo nekako se odločili za jamarsko enoto. Videli smo, v Evropi so se že zgodile nesreče, kjer so bile intervencije dokaj nebogljene, naši jamari pa razpolagajo z izredno tehniko, z izrednim znanjem, sodelovali so že v evropskih projektih in smo se odločili, da to, ki mi rečemo nišno kapaciteto, se pravi eno razmeroma malo enoto, pa vendar efektno enoto ponudimo v ta evropski nabor sil. Človeštvo z neslutenim razvojem diktira ukrepe pripravljenosti na nek način, vedno z novimi dosežki, novimi spoznanji, novi izumi, skratka na področju tehnike, tehnologije se stvari dogajajo, seveda posredno s tem tudi ocena ogroženosti mora slediti tem nov nastalim razmeram. Pa bi vprašal, zdaj, ocena ogroženosti se nenehno dopolnjuje, pa seveda tu je izredno zahtevno in kompleksno področje, seveda je treba čisto tako laično, če ocenjujem, prvič slediti in tudi ugotoviti, v čem bi lahko bil in kakšen naj bo odziv na neko oceno ogroženosti. Zdaj pa sploh bi rekel morda, da na malo pa našim gledalcem predstavlja, kako nastajajo te ocene ogroženosti in bi rekel tudi posledično priprave na razne novitete, ki se pač, bi rekel, dopisujejo v te ocene ogroženosti. Ja, seveda je res, kar pravite. Zdaj, nesreče, ki se nam dogajajo na eni strani naravne nesreče, nas pravzaprav vedno znova presenečajo. Ker so tako raznolike, tako drugačne od prejšnjih časov, neki sklepamo tudi v kontekstu teh makroklimatskih sprememb, ki se nam dogajajo tudi nekako v Sloveniji, opažamo, da so požari v naravnem okolju bili po letu 2000 večji kot ponavadi, nikoli prej nismo imeli
požara, ki bi bil 1000 hektarjev ali pa večji. Doživeli smo en pas toče v letu 2008, kjer je padala toča debela, ko kake marelce ali pa celo breskve od, bi rekel, praktično Krškega preko Ptuja, kjer je bilo najhujše v Desterniku, pa gr do Murske Sobote. Take toče v Sloveniji smo v zadnjem času komaj zasledili. Žled, ki je nas obiskal v letu 14, je sicer zelo poznana zadeva. Mi vemo, da se nam zgodi vsako leto, ampak na zelo omejenem nekem območju. V letu 14, konc januarja, v začetku februarja je bila prizadeta cela Slovenija z izjemo Pomurja, enega malega dela Posavja in pa primorske oziroma obalne regije, drugače pa po celi Sloveniji še zdaj vidimo ležati drevesa okrog. Se pravi, vedno znova se pripravljamo in vedno znova se nam kaj novega zgodi, tako da je zelo težko in dinamično zasledovati to. Seveda, to delamo z ocenami ogroženosti, kot se sam rekel, v zadnjem času pa Evropska komisija, ki nam diktira ta nove pristope, reče temu ocene tveganj. Prej smo načrtovali oziroma delali ocene tveganje samo za načrtovanje odziva zaščite in reševanja. Zdaj delamo to pravzaprav za celotno družbeno sfero, pravzaprav vplive na ljudi, razno razne sociološke, finančne posledice in temu rečemo zdaj ocene tveganj. Delamo jih na osnovi enih smernic evropskih in pri tem smo zadolžili praktično vsa ministrstva ali pa zelo veliko ministrstva, ki vsaka na svojem področju te ocene tveganj pripravlja. No, zdaj prej ste omenil, bi rekel, ebolo, zdaj je tale virus Zika. Pa skratka, to so nove stvari in seveda tu je treba na nek način prvič ugotoviti te nevarnosti, pa sočasno pa tudi, kako se odziva to eventualno neki epidemiji pa to. Ja, seveda, pri nas obstaja ta dva načrta. En načrt na državnem nivoju obstaja za epidemije pri živalih in en drug načrt, kjer je seveda ministrstvo za zdravje tisto, ki ga pripravlja ob epidemiji pri ljudeh. Seveda, vse te stvari so nevarne, potencialno znajo ogrožati ljudi, da je zaenkrat niti ebole, niti zike pri nas nismo zasledili. Je pa zanimivo to, da smo imeli ta primer, ko so prav naši strokovnjaki, med drugim povem, da imamo z Inštitutom za mikrobiologijo in imunologijo tudi mi na našem področju eno zanimivo pogodbo o sodelovanju na tem področju, da so prav oni povezali Zika virus z mikrocefalijo in jo tudi to povezavo in sprego dokazali. Zdaj mi jih imamo čisto za en drug razlog. Pri nas se pojavljajo grožnje z temi pismi, z belim prahom. Imeli smo teh primero kar neki in takrat je zelo pomembno, da se območje zavaruje, kar delajo policaji in gasilci, odzamejo vzorc, ampak da ti nekdo v najkrajšem možnem času pove, ali je naprimer antraks to ali kaka druga biološka stvar in da ti v najkrajšem možnem času tudi pove, kaj je to bilo. In to ravno znajo narediti na tem inštitutu in pa na veterinarskem inštitutu. To so take sicer drobne stvari, ampak tudi na to smo pripravljeni. Prej ste že omenil, Slovenija je izredno raznolika in pestra, lepa dežela, sočasno pa tudi, bi rekel, z vseh nivojih pretijo ali so neke potencialne možne nevarnosti. Pa če vzamemo, bi rekel, morda alpski svet, seveda, alpski svet sam po sebi je slikovit, lep, sočasno je pa zaslediti v zadnjem času zaradi gorništva, pohodništva, kar precej intervencij zaradi takšnih, pa tudi žal, tudi kakšnih tragičnih, bi rekel, nesreč z tragičnim izidom. Skratka, tu je seveda potrebno kar precejšno angažiranje teh naših reševalcev pa intervencij. Ja. Kako je ta zadeva morda za ta alpski svet zorganizirana in kako to poteka, morda bi tule dejansko je to en lep del naše države in zaradi tega je tudi izredno vabljiv za tuje turiste, ki velikokrat
podcenijo razmere v gorah, tako da smo imeli že kar precej nesreč, ki jih lahko preko analiz vidimo, da so bile zaradi slabe opreme, zaradi neznanja, zaradi nespoštovanja trenutnih razmer in podobne zadeve. Na eni strani je to gorništvo kot tako, tudi alpinizem lahko rečemo, na drugi strani predvsem v zadnjem času izredno popularne adrenalinske stvari, predvsem tam v Soški dolini imamo kup teh športov od paragliderjev, padalcev, canyoninga, raftanja, pa tudi enih drugih stvari, kjer se nam nesreče zelo pogosto dogajajo in so pač naši reševalci praktično non-stop ali pa vsak dan, predvsem po letnih mesecih, aktivni. Zdaj, kot odgovor na to, imamo v Sloveniji izredno dobro organizirano, sicer prostovoljno gorsko reševalno službo, ki pa po svojem znanju, po opremi in po načinu delovanja so pa to izredni profesionalci, ki delujejo skupaj z slovensko vojsko, z helikoptersko enoto in pa z slovensko policijo in seveda so v stanju v najkrajšem času reagirati in reševati. Nažalost je včasih seveda, tudi prepozno, vsako leto se nam zgodi kar kup smrtnih nesreč v planinah, ampak poskušamo ozaveščati. Gorski reševalci, Gorska reševalna zveza Slovenije se trudi z vsakoletnimi tiskovnimi konferencami, z nastopi v medijih, z raznimi drugimi promocijskimi akcijami opozarjati na to, da se z gorami ne gre igrati, ampak kljub temu se najdejo ljudje, ki grejo neodgovorno planine, mogoče se spomnite belgijskih šolarjev, ki so šli v kratkih hlačah v hribe in jih je zamedil sneg in smo jih pol s helikopteri reševali. Veliko krat se nam zgodi tudi, da se zaplezajo tudi alpinisti in podobno. Tako da to je dogajanje zelo pisano, ampak mislim, da smo kar dobri na tem področju. Tule seveda ne moramo mimo tudi rek nesreč na smučiščih, snežni plazovi, v zadnjem času tega sicer na srečo ne bi ležimo, ampak kar v sosednjih državah pa smo kar že letos zaznali, da kar bilo nekaj teh plazov, ki so tudi imeli neke tragične posledice. Skratka, tudi na tem področju so ekipe, ki morajo na nek način ali pa so v neki stalni pripravljenosti, je pa seveda tudi zaskrbljujoče kar precej teh nesreč zaradi objestnega smučanja pa dogajanja ali pa vožnje izven organiziranih prog pa tako naprej. Skratka, ampak v vsakem primeru takrat je treba intervenirati pa reševati. Definitivno. Smučišča so svoje poglavje, neposredno povezano tudi z plazovi, so da, če grejo smučarji smučati turno izven območja varovanih smučišč, je to velik riziko in plazovi so velikokrat tudi smrtno nevarni. Čeprav seveda se opozarja na njih, Agencija Republike Slovenije za okolje ima dobro službo, kar se tega tiče, imamo monitoring, opazujemo snežne razmere v gorah non-stop, pa vendar se nam, dobro, zdaj v zadnjem času mogoče ne, ampak prav v zadnjih letih smo imeli kar nekaj primerov nesreč, ko so plazovi povzročili smrt planincev. Smučišča pa, kot ste rekel, jasno, poskušamo se tudi s preventivnimi akcijami, ne samo mi, tudi policija non-stop nadzoruje, tudi vinjenost smučarjev, jih kaznuje, nadzira te zadeve, isto kot promet, prisotni smo mi z gorskimi reševalci na smučiščih, pa vendar se vedno znajdejo posamezniki, ki storijo kak prekršek. Ampak prej ste že omenil žled. To je dejansko bila neka ena naravna katastrofa, bi rekel, skoraj, če se tako izrazim, neslutenih razsežnosti, skratka, neka nova zadeva in seveda to je bilo potrebno ogromno angažiranje. Rekel, skratka, vse je bila več ali manj, bi rekel, poškodovana ali pa uničena celotna infrastruktura, tako električni vodi, skratka, vse ostale komunikacijske poti so bile prekinjene. Skratka, tu ste morali, bi rekel, sigurno uporabiti so
razpoložljivo tehniko pa znanje, pa bi rekel, zorganizirati vse te zadeve. Skratka, pa bi morda k tem še kot neko podprašanje. To so, bi rekel, vzroke za ta žled, je bilo možno, bi rekel, pač tako tudi na tej laični ravni, pa na raznih teorijah zarot, prebrati marsikaj, pa v čem je ta, bi rekel, je to šlo za čisto neki znan naravni pojav ali je tudi kak človeški faktor tule prispeval, da se je ravno to dogodilo? Ja, teorije zarote so prisotne marsikdaj in marsikje. Zdaj ponavadi zamahnemo z roko, pa Amerikanci niso bili krivi, ne brž za pojav žleda pri nas, ne. Tako sem že rekel na začetku, žled je pojav, ki je na Notranjskem vsakoletna zadeva. Tam se pojavi vsako leto, pojavi se pa enostavno ob primerih, ko dež pada skozi zračne plasti, ki so bolj tople, najhladnejša je pa spodna plast. In ravno v tem primeru se je zgodilo to, da je bila spodna plast zraka in tla zmrznjena, nekje -3, -4 stopinje smo imeli in je dež padel direktno na te mrzle površine in v trenutku zaledenel. Na tak način se pol začne nabirati ta ledena plast, ki je lahko debela bila tudi po par centimetrov ponekod. In to pomeni tone in tone bremena. Samo k temu morda ena takšna, veliko zopet, pavšalna ugotovitev ali pa ocena, ker nemalo je bilo tistih, da so opozarjali, da je ta žled tudi pokazal na nek način na izredno, bi rekel, že dotrajano, bi rekel tako, dotrajano z daljno vodo, potem, bi rekel, nepočiščenih gozdov ob tam, kjer tečejo naši vodi, elektrovodi, pa vse ostalo, ker kar veliko tistih dreves se je rušilo, pa skratka, tudi ob cestah je bila verjetno prevelika porašenost. Skratka, na Koroškem, ja. Ja, skratka, kar precej stvari je bilo takšnih, ki bi jih morda lahko ob nekem rednem vzdrževalnem delu tudi, bi rekel, ta razsežnost ne bi bila tako velika, kot je pa se potem izkazala. Ja. No, res je, da ta razsežnost je bila enormna. Škoda v gozdovih se bo sanirala najbrž celo desetletje ali pa še več. Da, če gremo na Notranjsko, tam okolici Postojne po avtocesti, so jasno vidne posledice, ker so vsi vrhovi dreves polomljeni, ampak se je nekaj že obraslo. Padlo nam je takrat okrog 1200-1300 km električne infrastrukture. Ne zaradi slabega vzdrževanja, ampak enostavno zaradi tega, ker električni vodi niso prenesli tega enormnega bremena in so se podrli in leseni drogovi in železne konstrukcije, tako da ta škoda je bila res enormna. Moram pa reči, da so bile službe električarjev tu izredno efektivne in jih lahko postavimo bok našim službam, kot so gasilci in podobno. Se pravi, terensko izredno usposobljeni ljudje, ki so res v najkrajšem času možnem vzpostavljali tiste osnovne električne povezave. Res je pa, da smo porabili vse resurse, da nam jih je zmanjkalo in da smo takoj naslednji dan po tem dogodku zaprosili za mednarodno pomoč v obliki električnih agregatov. In lahko rečem samo to, da glede na to, da smo tako vpeti v ta evropski sistem, da imamo tako dobre odnose s sosednjimi državami, je bila ta reakcija sosedov izredno hitra, izredno učinkovita. Avstrijci so nam pomagali v izrednem obsegu, Nemci, praktično vse sosedne države, Poljska, Češka, celo iz Srbije smo dobili par takih res velikih agregatov, ki so potem v bistvu z električno energijo oskrbovali cela naselja ali pa bi rekel cele vasi v bolj odmaknjenih krajih. Pa smo seveda to sukcesivno, ko so se te posledice odpravljali, smo sukcesivno te agregate prestavljali na bolj odmaknjene kraje, kjer je mogoče še po mesecu bila oskrba prek agregatov, ampak v tem času so bile praktično vse tiste najbolj nujne posledice odpravljene. Res je pa to, kar pravite.
da je infrastruktura, mogoče ne glih zastarela, ampak na tak način narejena, da je izpostavljena temu. Zdaj so bistvene dele nekaterih tras okupali pod zemljo. Se pravi, ne bojo več občutljive na to, kjer se je to le dalo, kjer se pa ni, pa seveda ta riziko še vedno nosimo. Poleg tega, da je padla infrastruktura na cestah, ki so bile zasute, neprehodne, zaradi padlih dreves, predvsem na višje ležečih predeljih, da je padla infrastruktura železnic, ki smo jo potem obnavljali veliko časa. Ampak se je pokazalo, da smo Slovenci uspešni pri odreagiranju, da so bili uspešni predvsem tudi tisti, ki so nam pomagali iz tujine. In tu jim gre vsa zahvala. Jaz grem jutro v Nemčijo, v Avstrijo na en zbor reševalcem in jim bom prej še enkrat zahvalil, ker s prostovoljnimi gasilci na tak način pomagati, ko so oni, to je res izreden dosežek. No, to je vsekakor, bi rekel, prvič lepo slišati, bi rekel, to oceno, bi rekel, odzivno, da imamo, bi rekel, dobre ekipe, dobro izurjene, skratka, pa tudi voljane ljudi, ki so pripravljeni v teh ekscesnih razmerah zadeve v čim krajšem času sanirati, pa tudi ta, bi rekel, mednarodna solidarnost je, bi rekel, zaželjena in dobrodošla in pohvale vredna, skratka. Tako da tu lahko samo z nekim zadovoljstvom ocenimo, da je ta ekscesni žled bil relativno, bi rekel, hitro in uspešno saniran, skratka. Tako da smo tisti minimalni pogoji bivanja bili zagotovljeni, skratka, zadeve. No, razmeroma hitro. Zadeve potem plati van grejo samo v prid in lahko rečemo, da je tudi ste se po tej plati sistem je odigral svojo vlogo v tem primeru. Tako. Naslednja zadeva, ki bi jo želo, da jo malo predstavimo našim gledalkam pa gledalcem, je, mi imamo, kot smo že rekli, svojo morje, obalo. Tule tudi na tem področju v zadnjem obdobju sledimo, da so kar pogosta plimovanja, skratka, tisti vetrovi jugo, ni več tisti veter, ki smo ga čas, bi rekel, ki nas je tako božal, ampak je izredno sunkovit, silovit, skratka. Tudi na tem področju so stvari vse prej kot pa enostavne in tudi tu ob obali imamo tudi Luko Koper, ki pomeni, bi rekel, en zahteven logističen zalogaj, skratka, veliko transporta, veliko prilaganj, skratka, tudi na tem področju je verjetno z vaše strani ocena ogroženost narejena oziroma ali pripravljenosti ali kakorkoli, pa bi morda še tukaj na to temo rekla. Ja, res je, morja imamo res en mali konc, no 46 km je naše slovenske obale, zaradi tega se toliko bolj zavedamo, da jo moramo toliko bolj čuvati to našo obalo. Res je, no, vremenske razmere so povzročile marsikatero nevšečnost tudi na obali, predvsem te vetrovi, ki so močnejši, kot pa so bili kdarkoli prej. Še bolj kot tega, česar so prebivalci tam pravzaprav navajeni, enako kot burje, recimo v Vipavski dolini, se znajo obnašati, se znajo zavarovati, se bojimo onesnaženja morja. Sam ste omenil, da je tu Luka Koper, ki je hitro se razvijajoča luka, na drugi strani, nedaleč od tam je Luka Trst, ki je prav tako velika in zelo frekventna luka po te morski poti. V obe luki prihaja veliko število ladij z različnimi tovori, tudi zelo nevarnimi, kot so tankarji z naftnimi derivati. In seveda po neki verjetnosti se nam bo slej ko prej tudi nekaj zgodilo v tem primeru. Vse nam je že v manjšem obsegu, ki smo ga uspeli obvladati in seveda na to se pripravljamo. Imamo načrt za primer onesnaženja na morju. Imamo eno posebno enoto, ki je dizajnirana in prav usposobljena za delovanje onesnaženih na morju. Mogoče nam manjka eno primerno plovilo, ki smo ga v preteklosti kupovali, pa pol nekako nikoli kupili do konca z skimerji in s posnemovalci vode. Imamo pa plovila, s katerimi smo spet v pogodbenem odnosu, ki so
silno močni vlačilci, remorkarji, ki so v stanju potegniti baraže, ki jih imamo zdaj kar par kilometrov in zajeti pravzaprav to onesnaženje na morju, ki ga bomo razmeroma hitro zaznali. Mi imamo tudi na morju postavljen video nadzorni sistem, ki ni samo video nadzorni, ampak so tudi termovizijske kamere, ki razmeroma hitro zabeležejo naftni madež oziroma madež naftnih derivatov, tako da lahko v zelo hitro pravzaprav ukrepamo in to onesnaženje zajezimo. Jasno pa je, da so se nam že zgodile nesreče, ki bi jih strašno težko obvladali, če bi se razvile do konca. Spomnite se goreče turške ladje, ki smo jo imeli, ki smo jo nekako dobili z hrvaške strani in je stala tam nekje sred morja ob Istri. Mogoče se bo kdo spomnil tudi kitajske tovorne ladje, ki je doživela nesrečo zaradi nezmožnosti sporazumevanja z Luko in ni pristala ne v Kopru, ne v Trstu, ampak v mulju ob Debelem Mrtiču in smo jo potem z zadnjimi močmi nekako osvobodili, ampak hočem reči, vedno ne bomo imeli take sreče. Upam, da jo bomo, ampak tako, bi rekel, na to se ne da računati. Pač, seveda, bi rekel, treba živeti, kot da se ne bo nikoli to dogodilo, ampak sočasno biti pa pripravljen, kot se temu reče. Ne. Poplavna ogroženost je sigurno, bi rekel, Slovenija ima hudournikov, ki iz nič nastanejo, bi rekel, diroče reke, ki rušijo, ki nosijo vse pred sabo, skratka, zadnji tak, bi rekel, že zgodovina je tisti udor Log pod Mangartom, tisti že je bil tudi tema, bi rekel, s katero smo se soočali kar nekaj časa. Zdaj nazadnje smo doživeli pred kratkim tale plas v Trbovljah, skratka. Seveda vse te stvari imajo neki vzrok pa neko posledico, ampak bi rekel, tega ni možno, bi rekel, z nekimi vnaprejšnjimi ukrepi priprečiti, ampak se pač dogodijo in v tem primeru morda, če lahko to rečemo, tudi ta poplavna ogroženost, če navežem tudi to vprašanje, ki se nam je dogodila takrat ob teh poplavah, ko smo dravograjski del, v bistvu je bil zalit z vodo, skratka, kar precej pa bi morda tudi na to temo kaj. Ja, poplave so naravna nesreča, ki na eni strani se nam zelo pogosto dogajajo in to zelo intenzivno, na drugi strani so posledice poplav izredno drage, povzročijo izredno veliko škodo. Nesreča, ki v bistvu se v Sloveniji najbolj, bom rekel, bojimo ali pa svoja, smo tudi v eni meri pripravljeni na njo, je potres. Nekje v srednjem delu Slovenije, zdaj najbrž veste tudi, da Ljubljana leži na potresno ogroženem območju, 1895 je bil zadnji katastrofalni potres v Ljubljani in seveda obstajajo neke ocene, kake bojo posledice v Ljubljani pri določeni intenziteti potresa. Pustimo potres, poplave so bile pravzaprav vprašanje. Ja, na ljudi tudi naredijo izredno velik vtis, predvsem v Sloveniji so poplave najbolj hudourniškega značaja. Se pravi, razmeroma hitro pridejo, razmeroma hitro voda tudi teče naprej. V glavnem poznamo te poplave. Posebej hudo je v vsaki državi, ko je prizadeto glavno mesto. In to se nam je zgodilo leta 2010, ko smo imeli, skoraj bi lahko rekel, obalo sred Viča v Ljubljani, poplavljene vse garaže, poplavljene objekte, škoda enormna, poplavljeno območje Barja. Ampak to se da nekako predvideti in velikokrat je razlog glih ta, da se ne držimo načrtovanja gradbenega, da ne upoštevamo zazidalnih planov in ljudje postavljajo objekte na območjih, kjer nikoli prej niso stali in seveda so potem izpostavljeni poplavam. Velikokrat se pa tudi prav veliko ne da storiti, recimo, če dam za primer poplave hudourniške v Železnikih leta 2007, kjer je praktično bilo poplavljeno celo središče mesta. Ampak tudi tam bi se dalo
najbrž z nekimi ukrepi, zajezitvami, pregradami to zadevo bistveno drugače urediti in tudi zdaj je drugače urejena, kot pa je bila v tistem času. Poplave, ki so nas prizadele leta 10, so povzročile škodo v taki višini, da smo potem zaprosili solidarnostni sklad Evropske unije, ki nam je v enem delu to škodo tudi povrnil, enako tudi v primeru žleda v letu 14. Skratka, ja, poplave, s poplavami se veliko ukvarjamo, ampak to, da se ukvarjamo mi, je premalo, morajo se ukvarjati tisti, ki se predvsem ukvarjajo s preventivo pred poplavami, z urejanjem rečnih strug, rečnih korit. Tudi na Koroškem smo nekaj uredili skupaj z, predvsem računamo tu na evropska sredstva in samo na ta način bomo lahko izboljšali stanje na področju poplav v Sloveniji. Zdaj, takole Slovenijo smo v bistvu prečesala zdaj pod vseh teh, bi rekel, geografskih značilnosti. Je pa še ena zadeva, mimo katere seveda se skoraj ne da. Mi imamo tudi atomsko elektrano Krško. Seveda tu ta zadeva je neka ena stvar, ki je zdaj v tem trenutku pač koristimo električno energijo in vse funkcionira tako, ampak seveda vemo, da kot da ta atomska energija še zmeraj ni 100% obvladljiva, skratka, da je pač tudi tule, sočasno ste pa prej omenijo to potresno ogroženost Ljubljane in tudi tam je nekje eno stičišče, skratka, so tu posamezni ukrepi, so kakšne, bi rekel, načrti ali varnostni ali preventivni in kako se na tem področju zadeva pač, bi rekel, ureja in koliko je pač ta stvar pod kontrolo z vaše strani pa po vaši oceni pa pri svoji. Ja, imamo v Sloveniji eno nuklearno elektrarno, ki smo jo takrat gradili skup s Hrvati, zaradi tega leži na mejnem območju blizu Krškega, ki je seveda tudi potresno ogroženo. Ja. In seveda ta elektrarna je bila grajena s tem zavedanjem, da leži na takem območju, tako da je potresno, kar se da, varno grajena. To je ena zadeva. In pa seveda grajena po najboljših spoznanjih takrat in nadgrajevana vedno znova z zahodno tehnologijo, z Westinghouseovim parjalnikom. Tako da je to tehnologija, ki je med najvarnejšimi na svetu. Je tudi najcenejša pravzaprav pri proizvodnji elektrike. Jasno je pa, da se na nesrečo moraš biti vedno pripravljen. Zato obstaja v Sloveniji ena posebna uprava za jedrsko varnost, ki se ukvarja prav s temi problemi in je neposredno povezana z nami, kar se tiče načrtovanja za neke nepredvidene dogodke. To načrtovanje je na razmeroma komplicirana stvar, opazovanje, obveščanje in alarmiranje je drugo področje, kjer skozi nadzorujemo okolico jedrske elektrarne, ljudi izobražujemo, usposabljamo, preventivno naravnamo, imamo postavljen sistem delitve tablet kalijevega jodida, ki pač prepreči, da bi se radioaktivni izotopi naselili v človeškem telesu. Skratka, en kupenih ukrepov je, ki jih imamo pripravljene za nepredvidene dogodke. Jaz upam, da se kaj takega nikoli ne zgodi, ampak Fukushima je en tak primer, kjer so bili tudi Japonci najbrž pripričani in sigurni, da se jim nič ne more zgoditi, pa se jim je zgodil potres, pa se jim je zgodil tsunami, pa se jim je zgodila ta posledično nesreča potem na posameznih blokih te jedrske elektrarne. Pa rečemo, da ta zadeva je v okviru neke normalne kontrole in obvladljiva, skratka, seveda predvideti neke nemogoče pa nenormalne naravne pojave, pa seveda se enostavno ne da, tako da tu je treba pač to vzeti v zakup. Druga zadeva, ki pa mislim, da se je mi dva ne moramo izogniti, ki je zelo aktualna, je ta begunska kriza. Danes v bistvu smo vsi pod tem vtisom beguncov, enkrat smo imeli izredno velik tranzit, prihod, ki so šli kar direktno prek meje oziroma pa v sosedne države naše. Zdaj se ta tok bi naj malo vračal. Skratka, tu je z vaše strani cel kup potrebnih ukrepov, aktivnosti, skratka, zadeva
Prvič je treba izkazati nek human, pa veliko človeški pristop do teh, veliko, ki sočasno pa treba tudi ta varnostni element, pa zadovoljstvo svojih občanov, krajanov, državljanov tudi ščititi. Skratka, to je, veliko, kar zapletena situacija in kako to rešujete, pa postavljate, pa kako te zadeve tečejo, bi morda kaj... Ja, res je konglomerat stvari okrog tega, ampak je treba reči, da glede na to, da smo na področju civilne zaščite imeli že iz 70-ih let, takrat iz posledic vojne na Balkanu, predvsem v Bosni in Hercegovini, neke izkušnje pri delu z takratnimi begunci, se je tudi zdaj vlada Republike Slovenije odločila, da nam dodeli to nalogo nastanitve migrantov oziroma beguncov. In se to je splošno znano, da se je ta begunski tok začel nekje v septembru valiti preko Slovenije. Zgodilo se je to posledično, ko so Mađari, bi rekel, hermetično zaprli svoje meje in onemogočili ta del poti preko Balkana in potem se je ta tok pravzaprav preusmeril čez Hrvaško in potem čez Slovenijo pa naprej proti Avstriji in Nemčiji. Zdaj, do danes, če gledamo statistiko, je preko našega ozemlja šlo skoraj 500 000 ljudi že. Nekaj manj kot 500 000 ljudi in to je velika številka. Pa res na drugi strani, da se je zelo malo od teh odločilo za to, da ostanejo v Sloveniji. Nekako so bili pripričani, da je Slovenija revna država, kjer ni za ostati in ko smo jih spraševali, Nemčija, Avstrija, Nemčija, Švedska, Finska, to so bile za njih obljubljene dežele, tako da smo v bistvu jih zadrževali na območju Slovenije razmeroma zelo kratek čas. Mi smo imeli v Sloveniji organiziranih, mislim, da je na 16 lokacij, kjer smo ustanovili nastanitvene možnosti. V zdajšnjem času je aktivnih samo enih par od teh. Predvsem moram omeniti sprejemni center v Dobovi, ki ga v bistvu upravlja slovenska policija. Gre za to, da tam begunce, ki pridejo iz Hrvaške z vlaki, odpeljajo v kamp, jih predvsem oskrbijo zdravstveno, higijensko, prehransko, jih registrirajo po pravilih Evropske unije, to dela slovenska policija, oskrbijo jih pa številne organizacije, mi, ki vodimo ta center in pa številne organizacije, ki so tam prisotne, od Visokega komisarjata za begunce, UNICEF-a, humanitarnih organizacij naših, kot so Rdeč križ, Caritas, ADRA, Filantropija in podobni. In jih pol peljejo preko ozemlja Slovenije, bodi si preko mejnega prehoda Šentilj, kjer imamo nastanitveni center, velik nastanitveni center za kapacitete nekje preko 2000 beguncev naenkrat ali pa direktno preko mejnega prehoda oziroma preko predora Karavanke direktno v Avstrijo. Imeli smo eno povprečje v zadnjem mesecu, februarju, mislim, da je našo ozemlje prišlo nekaj čez 90 000 teh beguncev in ko grejo v Avstrijo, sem tudi zasledil podatek, da je tam približno 10% zaprosi za azil. Mi imamo zdaj nekje, upam, da se ne bom preveč lagal, okrog 250 prošen za azil, se pravi, teh, ki bojo pa morda lahko vašo oceno zdaj zazir na to, da se pač, bi rekel, ti begunci prihajajo iz nekega drugega religioznega, kulturnega, civilizacijskega okolja. Zato smo se znali temu prilagoditi, skratka, ker bi rekel, to je cel kup stvari, navad, pa bi rekel, tudi sama religija narekuje njihova tistih od teh beguncev nekaj en drugačen pristop. Pa so tu zaradi tega neke težave ali smo uspeli te stvari toliko prilagoditi tem njihovim navadam, da zadeve tečejo tako, kot če rečem, brezkonfliktno ali pa čim manj veliko nesporazumov. Ja, jaz mislim, da lahko rečem, da smo predvsem mi in vsi ti
subjekti, ki delajo v našem sistemu, en izredno prilagodljiv, hitro prilagodljiv sistem, ki se hitro učimo, hitro prilagodimo tem razmeram in isto smo naredili tudi primeru teh beguncev. Je res, to so, jaz sem bil večkrat v teh nastanitvenih kampih in so ljudje, seveda, ki se drugače obnašajo, ki ne pričakujemo tega od njih, predvsem kar se tiče hrane, kar se tiče tega, kar jim zagotovimo, kar jim damo, nas velikokrat presenetijo s tem, da veliko teh stvari konča v smeteh, kar ne bi pričakovali, da se tudi, kar se tiče osebne higiene, zelo posebno obnašajo, da jih ne razumemo, kaj govorijo. Zaradi tega smo angažirali predvsem preko Visokega komisarijata za begunce prevajalce, ali pa tiste, ki lahko tudi ugotovijo zaradi drugih namenov, odkot ti ljudje prihajajo, ali so to begunci, ali so to klasični ekonomski migranti, kar zdaj zelo razlikujemo v zadnjem času, ne toliko pri nas v Sloveniji, kot pa dol na grško-makedonski meji. Skratka, zelo smo se prilagodili temu, se veliko naučili v zadnjem času. Je pa res, da bojo tam, kamor so njihove destinacije, najbrž imeli podobne težave in veliko dela s tem, da jih bojo nekje integrirali v družbo. Po mojem mnenju vsaj. Uprava za Republike Slovenije za zaščito in reševanje je organ v sestavi ministrstva za obrambo. In seveda zdaj zadnje čase zaslediti, da pač so proračunska sredstva ministrstva za obrambo zelo skopo odmerjena. Pa kaj to, rekel, vpliva tudi na vaše aktivnosti, vaše strateške rezerve, vaše skratka funkcioniranje kot tako? Ja. Tudi na področju civilne zaščite, tam za področje vojske je znano, da so menda zastarel, bi rekel, orožarski del, no. Bi rekel, skratka, kako je to pri vas? Ste lahko poservisirate tiste svoje potrebe, ki so nujne za delovanje civilne zaščite? Ja, uprava Republike Slovenije za zaščito in reševanje je dejansko, kot ste omenil, organ v sestavi tega ministrstva, eden od štirih, kar pomeni, da imamo svojega generalnega direktorja, ki odloča o marsičem samostojno, ja. Sicer v neposredni povezavi z ministrom oziroma ministrstvo, ki jo imamo zdaj, ima pa svoj proračun, s katerim absolutno sam razpolaga. Dejansko je res to, kar ste omenil. Ministrstvo za obrambo je zgubilo zelo velik del proračunskih sredstev. Pač takrat se je zdelo, da je ta varnostna situacija bistveno boljša, kot pa se je zdaj vse skup v razmeroma zelo kratkem času obrnilo in vidimo in pri slovenski policiji in pri slovenski vojski in tudi pri nas posledično, da smo preveč oslabili sigurno te sisteme. Morda smo še mi tisti, ki smo bili najmanj izpostavljeni in smo skozi to obdobje nekako najbolj zadržali to strukturo financiranja, kakor smo imeli in nekako v okviru tega skromnega proračuna nam je bil prvi cilj, da zadržimo pripravljenost naših reševalnih služb vsaj na takem nivoju, kot je bil pred to ekonomsko krizo. In če rečem čisto na grobo, je naš proračun sestavljen zdaj iz enih treh delov, enega seveda ena tretjina, ki ga zagotavljamo za plače delavcev, nas je upravi okrog 320 se giblje ta številka. Lahko rečem tudi to, da imamo zdaj ob tej migrantski krizi zaposlenih 225 delavcev iz javnih del, prav v naši upravi, ki pomagajo v teh nastanitvenih kampih. Se pravi, za plače gre en del, za delovanje celotnega sistema. Gre druga tretjina, se pravi, tu mislim predvsem na sistem opazovanja, obveščanja in alarmiranja, na regijske centre za obveščanje, ki delajo 24 ur na dan, od telefonije, sistemov zvez, komunikacijskih sistemov, geografsko informacijske podpore, skratka, delovanje vsega tega zahteva drugo tretjino in pa sofinanciranje reševalnih služb, ki ga izvajamo preko pogodbe od gasilcev, gorskih reševalcev, kjer
ne financiramo, ampak sofinanciramo to dejavnost, gre ta tretji del. Moram reči, da smo najbolj krajšali nabave državnih rezerv, blagovnih rezerv, tam smo pravzaprav najšipkejši, kar se bo najbrž pokazalo, če bi se nam zgodila, bog ne daj, kakar res velika naravna nesreča. Je pa res, da imamo zagotovljena nekatera rezervna sredstva pri vladi Republike Slovenije, ki jih lahko v takih primerih aktiviramo. Ampak se pravim, vse to smo zagotovili, da reševalne službe niso prikrajšane, da jih financiramo ali pa sofinanciramo v približno enaki višini in seveda s tem zagotavljamo to odzivnost, kakršna je bila tudi pred ekonomsko krizo. Zazirno na to, da smo na Koroškem, pa bi v Slovenj Gradcu je logističen center, regijski logističen center, potem je tudi veliko tale center za obveščanje. In seveda, zazirno na to, da je tako zadeva, kot je zastavljena, bi morda tudi postavil vprašanje, kakšna je ocena veliko ogroženosti pa, ali pa pretečih nevarnosti za Koroško pa Mežiško dolino. Skratka, mi smo kar nekaj takšnih stvari imeli evidentiranih kot nekaj nevarnosti, enkrat je Bištrijski jarec, potem so rekel, dominiran del zgornje Mežiške doline, zemlja je onesnažena, skratka, rečemo, železarna je več ali manj sanirana, ima toliko čistilnih naprav, pa vse. Skratka, kaj bi lahko, bi rekel, z vašega videnja, bi rekel, dal neko oceno za Koroško, bi rekel, glede ocene ogroženosti pa pripravljenosti na odziv? Ja, Koroška regija je ena od 13 regij po našem sistemu. Se pravi, mi smo organizirani po celi Sloveniji v 13 regij, čeprav, kot si vemo, nimamo političnih regij v Sloveniji. Pri nas v ministrstvu so se takrat odločili, da bomo glede na geografske poselitvene karakteristike razdeljeni na 13 regij in kot sem rekel, Koroška je ena od njih s svojimi značilnostmi z veliko alpskega, predalpskega, gorskega sveta, kar prinaša sabo seveda vse nevarnosti, ki smo jih prej omenjali. Doživeli smo že silne poplave, doživeli smo velike gozdne požare, ko sem še jaz bil srednješolec na območju Mežice, Žerjava in Črne. Prav pred kratkim smo imeli spet na Peci en gozdni požar, ki sicer ni ne vem kako grožo prebivalcev, ampak vendar to se nam lahko zgodi. Potresa že dolgo nismo imeli. Pravzaprav je tudi industrija, ki je bila tu razvita oziroma je še zdaj zelo razvita, doprinesla svoje, predvsem rudnik z topilnico svinca in cinka, takrat povzročil strašno erozijo terena, kar je posledično prineslo tudi bistveno večjo ogroženost zaradi gozdnih požarov. Skratka, tudi ljudje smo zelo bistveno doprinesli k temu, da je ogroženost večja. Omenil ste Bistriški jarek, ja, to je res kela, ki ima na avstrijski strani zajezitev, mislim, da 7 milijonov kubikov vode, ki oteka pa po Bistriškem jarku na naši strani, po reki Bistrici in tam je postavljen en tehnološko visoko razvit alarmni sistem, ki opozarja prebivalce v Bistriškem jarku in nižje Podravski dolini na možnost vodnega vala, ki bi se sprožil ob porušitvi tega jezu. Zdaj, jaz sem sam prepričan, da je možnost porušitve, hipne porušitve sploh izredno mala, jasno, nikoli se ne moreš zogniti enormnemu potresu, možnemu terorističnemu napadu ali čemorkoli, ampak ob nekem normalnem razvoju dogodkov mislim, da je ta možnost izredno mala, ampak vendar, ta sistem je postavljen, opozorilni sistem alarmiranja deluje, se stalno preverja, informacije so speljane v Slovenjgraški center, regijski center za obveščanje, redundantno v Mariborski center za obveščanje, tako da te sistemi so
pač na nekem nivoju, ki zagotavljajo ob normalnih pogojih opozarjanje ljudi. Zdaj, mogoče res omenim to, da imamo izpostavo naše uprave za zaščito in reševanje v Slovenj Gradcu, sicer je ena manjših izpostav, pa vendar je tam tudi regijski center za obveščanje, ki na številki 112 prijema klice državljanov in državljank 24 ur na dan, 365 dni okoli celo leto, ki lahko se v hipu odzove, aktivira vse sile za zaščito in reševanje od pomoč zaščenči za gasilci in vsemi drugimi strukturami. In to je ena sprega, ki zagotavlja, bom rekel, ob distribuciji vseh teh reševalnih sestavov. Predvsem to, da imamo v Sloveniji okrog 60 tisoč operativnih gasilcev eno izredno veliko odpornost naših krajev, pa tudi cele države na naravne in druge nesreče, ki jo težko najdemo primerljivo v drugih državah, ki tega nimajo. Primerljive so Nemčija, Avstrija, vse te, ki imajo to avstro-ogrsko tradicijo prostovoljstva, kar je nekaj nedoumljivega za države po Balkanu ali pa tudi nekatere druge države, ki tega sistema ne poznajo. Skratka, mislim, da smo kljub temu, da smo ogroženi z nesrečami, da se nam nesreče dogajajo na Koroškem in v Sloveniji razmeroma odporni na te dogodke. Ja, hvala za to vašo oceno. Mislim, da je bi rekel, kar pomirjajoča z oziroma na to, da se vidi, da je sistem bi rekel, tudi toliko preventivno naravnan. Skratka, tisto, kar pa presega neke človeške pa normalne razmere, pa itak takrat je pa odziv vsaj dokazano zelo dober in se znamo takrat tudi pa rešujemo. Reševati. Pogovor, ki je bil počasi takole, rekel, se nama čas izteka, jaz bi ob koncu pač ugotovil 1. marec je dan civilne zaščite, smo že prej omenjala. Ob tej priložnosti bi izrazil željo, da civilna zaščita v Republiki Slovenije deluje predvsem na preventivni ravni in da bi bilo čim manj dogodkov, ki narekujejo posredovanje in reševanje ljudi in premoženja. V primerih, ko je pa potrebno odzivanje, pa naj bo to kot doslej hitro in učinkovito. Branko Drvodel, namestnik direktorja uprave za zaščito in reševanje Republike Slovenije, hvala vam za pogovor. Vam, spoštovane gledalke in gledalci, pa hvala za pozornost in lep pozdrav.